Fantje so si nabavili ene rdeče električne kitare, melodija Mengeš. Bobne sem se pa jaz posojal od vaškega bobnara, tisti, ki hodi in oznanja. Cepljenje krav, junija 15. S tem sem vodil, ne. Mama bi mi kupila harmoniko, ne. Mislim, harmonika pa bi jaz molitev glasbeno šolo, ne. Meni je bilo to, da so me okrutili za eno šolo dovolj, ne, da bi mi še za eno, da bi še prostovoljno šolo. Še... Jaz bi povedala, da bi to on mogel tisto napraviti. Moral. Moral. Glasba mi je bila nebrzdana upor, zabava proti establishmentu, proti starim, proti temu, kar mora biti, ne? I'm a traveling band. Čim tega? Se sem, ker jo tiskati bolj paše, se nima veze. S tem bom začel. Samo življenju in preširna nazveni. Pojmi še okrepenenju, naj srca nam pomladi.